Lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji gostimo človeka, ki nam je lahko vsem navdih. Pred 15 leti je v prometni nesreči utrpel hude poškodbe glave. A z jekleno voljo in vztrajnostjo je prišel tako daleč, da je obhodil Slovenijo, napisal knjigo in je danes sposoben živeti samostojno. Lepo pozdravljeni, Andrej Pegan. Lepo pozdravljeni. Andrej, v rokah držim vašo knjigo Misli, ki jokajo. Zakaj ste se odločili vse te vaše vzpone in padce, verjamem, da jih je bilo po nesreči, preliti, napisati v knjigo? Komu ste namenili knjigo? Namen te knjige je, da tudi drugim taki ali podobni poškodbi dobijo voljo, da vidijo, da niso sami, da se da iz voljo in želijo vsem dan narediti. In tudi ostalim besnim voznikom, da vidijo, kako je težko, da se spet nazaj postaviš na svoje lastne noge. Ja, verjamem, da je bilo težko. Bili ste mlad fant, če preračunam 22 let star, ko se je zgodila nesreča. Rekli ste mi, da ne bi želeli govoriti o nesreči, ker, kot ste tudi v knjigi zapisali, ste v njej izgubili najboljšega prijatelja in bom spoštovala to vašo željo. Verjamem, da ni lepo se spominjati tega, čeprav je res, da vi ste v tej nesreči izgubili tudi spomin na mladost, na vse, kar se je dogajalo pred nesrečo. Jaz enostavno, ker sem prišel iz kome, iz pravi zavesti, sem prišel v Soči, torej se dobesedno začelo do mene novo življenje. V bistvu prejšnjih dogodkov, kar se je predelo, se spomnim edino, kar mi kaže prijatelj, pa se spomnim po parih urah, se spomnim sam, po parih urah sem tudi pozabil, ali po večdnevnem brskanju, začutim, kaj mi je hotel povedati. Ni tako, pač tako je poškodba glave, enkrat je v redu, enkrat ni v redu. Torej, mlad fant, tudi alkohol je malo botroval zraven, zato vi danes opozarjate ne alkohola, ko sedeš za volan, je tako? Ja, je tako. In 11 dni ste bili v komi, torej nesreča je bila res huda. In se spominjate, ko ste se zbudili iz kome, kako ste se takrat počutili? Jaz se enostavno, ko sem s kome prišel k sebi, jaz se enostavno se boljše nisem 2 meseca bolj čisto zavedal. Pravi, da sem govoril vse sam. Jaz se ne spominjam več. Prvi dan, ko sem prišel k sebi v Sočo, to je rehabilitacijski center. Iz bolnice so vas v Sočo poslali, ne? Tam se začel šele zavedati, pa enostavno še zdaj dobesedno včasih, ne vem, zakaj sem šel sploh v Sočo. Sam pa sem videl, ker sem bil na invalidskem vozičku, da nekaj ni v redu z mano, pa sploh nisem vedel, kaj je bilo z mano. Pa sem jaz govoril, jaz sem enostavno, kar sem bil, jaz sem pozabil, kaj se je z mano dogajalo. In ko ste prišli v Sočo, ste lahko premikali roke, noge, hodili, uporabljali roke? Desna roka je bila v redu, leva roka je bila pritrjena k telesu skole, hoditi nisem, ko sem na invalidskem vozičku bil, pa ves nesrečen sem bil. Ja, pa ves nesrečen. O čem ste razmišljali? Ste razmišljali o življenju? Da bi ga končal, ja. Da bi ga končali? Ker mi ni bilo več smisla, kaj je smisla živeti. Nisem vedel, kaj je sploh še smisel življenja. In tam so terapevti odigrali pomembno vlogo? Terapevti so zelo veliko vlogo odigrali. Delovne terapevtske in zlasti fizioterapevtska Maja na fizioterapiji obujala me, mi dajala voljo. In ostali, vso medicinsko osebje mi je zelo veliko voljo dala. Še bi jaz obupal. In koliko človek vidi po taki nesreči malo uspeha, ko začneš bolje premikati roko, nogo, takrat dobiš voljo do vztrajanja, do življenja, je tako? Ja, pa še ni, še dolg cajt, da sem vsaj malenkost volje dobil. Največ volje do življenja mi je dala po moja hoja. Ko ste uspeli. In koliko časa je trajalo od nesreče do takrat, ko ste začeli hoditi? Nekaj mesecev?
4 mesece. 4 mesece. Da se točno spomnim. 3 mesece in pol, ko sem stopil na noge. Ko ste prvič stopili na noge. To pa je Je bilo, ja. dober občutek. Sem tudi padel, ker nismo ravnotežje. Seveda. Je bil poškodovan tudi center za ravnotežo. Ja, zaradi tega sem tudi na invalidskem vozičku bil. Dolgo časa na invalidskem vozičku, ste ga dolgo uporabljali? Ne, jaz ga nisem hodil, ker sem enkrat sobo na svoje noge, jaz sem hodil sam hoditi. Ker hoja mi je največ pomenilo. Ja. Tisto, kar ste prej mislili, da verjetno nikdar ne boste hodili, ne? Jaz sem enostavno razmišljal, če bom sploh še kdaj stopil na svoje lastne noge. Se mi je uresničilo. In kaj vi sedaj tudi to zgodbo, se bova še govorila naprej, zlivate na papir, torej v knjigo, predavate tudi učencem na šolah in kaj jim svetujete, če nikomer med nami ne vemo, kaj nas čaka danes, jutri, volja je pomembna, je tako, ne se predati. Volja in želja, če ni tega, ni nič. Ne morejo pomagati niti zdravniki. Ben. Nobeden. In potem ste prišli iz Soče domov in ste hodili. Verjetno vsak dan, čim več. Sem hodil, veliko sem hodil, sem pa tudi hodil, ker sem Soče, pa sem tudi Zavod Zarja. Tam so mi tudi zelo veliko pomagali. Jaz sem še kar naprej odklanjal vse pomoči, nisem maral sodelovanja, sem me toliko spravil k sebi, da sem začel normalno razmišljati. A torej, tudi ko ste iz Soče prišli, ste odklanjali pomoč? Ja, tudi ko sem, meni je bilo enostavno, da bi se krigal ali pa umikal se od ljudi. Ni bilo taka poškodba in sem se pač nisem čutil mene pomoči, sam pomoč pa sem šele pol, žal prepozno spodal, da rabim pomoč. Ja. Kaj pa prijatelji? Ste tudi prijatelje odklanjali? Vse, tudi prijatelji, tudi stare prijatelji so mi klicali, da bi se šli na pijačo. Se nekaj časa je šlo, sam pa se začel tudi njih odklanjati. Enostavno sem se umikal in pa so prijatelji šli po svoje. Seveda, seveda. In to ne svetujete drugim, naj to storijo? Ne. Naj raje zadržijo prijatelje, ki so hoteli vam najbrž pomagati. So hodili. Jaz sem pač prepozno spoznal, da me so mi pomagati hodili. Prišlo je tako res poškodba v glave, kaj enkrat si v slabe volje in takrat, ko sem imel večino slabe volje, sem odklanjal vsako pomoč. Ravno te poškodbe oziroma posledice poškodbe pa najbrž vplivajo na vaše razpoloženje. Ja, to pa zelo. Torej niste cel dan enako dobre volje? To ne moram reči, sem večino dobre volje ne bom nikoli, ker nisem več koliko sem pa trudil, da sem v redu. In danes, rekla sem že prej, obhodili ste celotno Slovenijo. To je več kot 1000 kilometrov. Ja, 103 kilometre je to. Zakaj ste se podali na tako naporno pot za zdravega človeka, za zdrave noge, za zdravo glavo? Zakaj? Ja, meni je bil navdih leta 2000, ki je Dušan Mole obtekel Slovenijo, je bila glava tako reče zelo zmedena. Kot če bi jaz obhodil, pa se enostavno v trenutku sem pozval, se rekel, da je glava še zmedena, pusto. In res, še z 2 leti, se rekel, da bi šel peško v Slovenijo, energije smo veliko, kondicije smo veliko, se rekel, da je odločil napet. In vmes sem si še nogo zlomil, sem mislil, pa sem se rekel, ne bo to, ne bo voda padala. In sem dobil prijatelja Primoža Gorzo, skupaj sva obhodila. Bilo je enkrat en mesec hoje, bilo po dežju, po soncu, po jutranjem hladu, bilo je fajn, sem bilo tudi sam 2-krat dež v celem mesecu, 38 plus je bilo v Prekmurju,
Samo bilo čudovito je bilo, nepozabno. Da mi zdravo dali, bi šel še daljšo turo, ki so šla takrat. In tudi to ste opisali v knjigi, torej ta, ki jo jaz držim v rokah, ni vaša prva knjiga. Ne, to je druga knjiga. Tudi to pot. In prijatelj, ki je šel z vami, je pa tudi preživel nesrečo, je tako? Tako je, tako. In imate kaj kontaktov, kaj stikov z drugimi ljudmi? Pravili ste mi, da je veliko ljudi v Sloveniji, predvsem mladih, ki imajo poškodbe glave. Obstoja kakšno društvo? Se družite kje? Je Zavod Zarja in Društvo Vita. Društvo Vita združuje ljudi s poškodbami glave. Je Center Zarja, Center Korak, to je Gorenjska regija, Center Naprej, mislim, da je Center Naprej iz Maribora, pa Center Zarja, pa Društvo Vita, to je vse. In kaj je najpogostejši razlog poškodbe glave? Prometne nesreče? Večino prometne nesreče. Prometne nesreče. Torej, danes vi vozite. Zopet ste se usedli, vozite hitro? Ne, normalno, ko gre dole. In previdno in pozorno, je tako? Probam čim bolj zbrano pa previdno voziti. No, tukaj je tudi vaš avto, da ga pokažemo. To je po nesreči že kupljen. To je po nesreči moj prvi avto, ki sem ga kupil. In kako je bilo, ko ste se zopet sedli za volan? Nesreče se sicer ne spominjate, ne? Tako da to vas ni motilo, ampak povedali so vam in ste vedeli, kaj je bilo, ne? Težko je bilo, težko. Zelo težko je bilo. Noge so tresle, roke mi niso ubogale, sem rekel, če me še kdaj za volan sedel, bo to težko. Sem premagal strah, kogar vsako stvar premagam, sem tudi to. Ja, tukaj vas je najbrž motivirala tudi mamina bolezen. Ja. Ste želeli pomagati mami, ne? To, kar je mama meni pomagala, jaz malenko si na kolenom vrnil. In oba oče in mama so mi zelo veliko pomagala pri tej nesreči. Ter sestra so mi zelo stali ob strani. Mama, kamer sem želel, me je pelala. Sestra jim pomagala. Sam sestra po nesreči moj dolg čas, ni bilo več dolg čas doma, se prisilila fantu. Pa so oče tovornjak vozil po inozemstvu. In se z mama bila doma in mama, kamor si zaželela, tja me je pelala. In ko je mama zbolela, se rekel, no, mama cel dan je skozi doma, greva kam, ne. In sem šel v zdravniški pregled, par ur avto šel odvoziti. In mi je uspelo. Bilo je spet zelo težko, premagal sem vse ovire. Ja, ko vas tako poslušam, teh 15 let, ki so strnjeni tukaj v tej knjigi, je bilo zelo težkih momentov, ampak ste zmagali. Šli ste naprej. Šel sem naprej, ker sem rekel, da hočem z tega življenja še nekaj narediti. Nočem ostati na enem in istem mestu, se sam sebi smiliti, kogar sem se že. Sam sem premagal sebe in še kaj drugega. Hodite, sicer težko, ne? Najbrž ni lahko, enostavno, ampak vi hodite, roke uporabljate, glavo uporabljate, živite. Živim. Res, da težko sem, vse svoje projekti, kar si jih zadanem, to jih speljem sem, te projekti me ne gor držijo. Če ne imel teh projektov, že zdaj ne bi obubil. Delo vas torej gor drži. Pripovedovali ste mi, da ste kar nekaj let tudi hodili v službo, po nesreči torej, in da ste uživali takrat. Delal sem 5 let in 2 meseca, kot integriran, sem bil zaposlen v Merkurju, v BTC-u. V skladišču. V skladišču, bil sem zadovoljen, bil sem zadolžen za razvoz blaga, po trgovini sem vozil, sem sprejemal, izdajal sem, v srečen sem bil.
In upam, da se še kdaj nasmeham na taka nesreča, da bom še kam tako delal. To se pravi, zdaj ta kriza, ki se je zgodila, to je bil razlog, da ste potem izgubili to službo, ne? Si pa želite delati. Želim si. In se ne bojite, da je to naporno za vas, da bi raje doma počivali, raje delati. Tega jaz ne maram počivanja. Bilo je predolg časa počivanja, po nesreči. Res je, res je. In tudi zdaj ne mirujete, ob vseh teh projektih še vedno hodite v Zarjo kaj delati? Hodamo v zaposlitveni center Zarje, kjer delamo za razne podjetja, delamo. In sem tam, zdaj, ko imam tole knjigo, promocijo, to bom zelo malo prisostvoval. Nimate toliko časa, ne? Ne. Ja, misli, ki jokajo. Zakaj takšen naslov knjige? Misli, ki jokajo, to, ker jaz jokati po nesreči nisem mogel. Enostavno ne morem jokati po nesreči. Solzni ali kaj? Ni solzni. Lahko se deram, upijem, ne vem, kaj lahko delam, sem solzo nam spustila. Enkrat mi je malo mokro, da prišel do vešpane. Oči polne solz, sem spustila, pa niso. In mi je en prijatelj rekel, ko sem hodil, da mi je v spolnim paci, je rekel, da je pred vsak dan in mi je, da je kakšen drugega solza, ki bi razpustil, pa se je, zakaj ne bi dal misli, ki joka, in je tako nastala misli, ki joka. Rekli ste mi, da si želite posneti film po tej knjigi, ne vi, ampak najti nekoga, da bi posnel film. Želim, da bi po tej knjigi posnel kakšen igrani film, življenje po nezgodi poškodbe glave, da vidijo, koliko je težka pot, da se spet na svoje noge postaviš. Težka, ampak možna. Možno je, vse možno. Zelo težko je bilo. 15 let trpljenja, bolečin vsega. Sam gledal sem zmogel, sem premagal ene ovire. Huda je bila ta ovira, ki vam je prišla na pot, ampak ste jo premagali. V tem društvu Vita se srečujete, mnogo vas je. Kako pa drugim uspeva? Ljudem, ki so si poškodovali glavo tako ali drugače, uspevajo v življenju, grejo naprej z vztrajnostjo? Jaz se ne poglabljam v druge, ker res ne maram, da so pa ljudje po enaki ali podobni poškodbi, imajo voljo pa naredijo tisto, kar si želijo. Kje sedaj iščete potem prijatelje? Pravite, prijatelje iz mladosti ste nekako sami odmaknili in so šli svojo pot. Kdo so sedaj vaši prijatelji? Imam prijatelja, sam najravam pa tak te prijatelje, ki so utrpeli isto ali podobno poškodbo zaradi tega, ker vem, s kakšnim problemi se soočamo. Pa tudi vidim prijatelje iz Merkurja, iz službe. To je bil moj, lahko rečem, najboljši šef. Mi je zelo stal v strani, čas pogodorev čez mano sam. Mi je bilo veliko veselje, mi je zelo stal v strani in pomagal. Včasih se ne zavedamo, kaj delo pomeni, če ima človek delo. Tisti, ki hodi v službo, mu je težko iti v službo. Če pa nimaš službe, ti je težko, ker ne greš v službo. Vse je bilo, včasih je bilo težko, sem prišel v Merkur, najrab se zjutraj, pa niso šle solze v policiji. Sam, ko sem prestopil prag službe, se bo kot nova oseba. Ampak tudi športom se ukvarjate, govorijo te fotografije. Bowling? To sem pa jaz pa prijatelj Zlatko, so organizirali prvi bowling turnir za osebo na zgodi poškodbe glave. Bilo je zelo čudovito. Smo v klub 300 Ljubljani so dobila ta prostor za bowling in bilo je res čudovito. No, preden sva prišla v studio, ste mi pripovedovali, marsikaj ste že počeli v teh 15 letih, tudi dobrodelni koncert ste pripravljali. Da bi pomagali društvu? Vita, ne sebi. Ne, za druge.
za ostale take ali podobne poškodbe, da tudi oni imajo nekaj od tega. In je bil odziv? Odziv nastopajočih, pevcev? Pevci so bili enkratni, vsi so prišli, dobrodelno prišli. Sem bil zelo vesel, da so takem številu sem jih dobil. Bilo je lepo. Od domače, zabavno domače glasbe, do pop slovenske, od Nuše Derende, Vilija Resnika, Brendija in še ostalih. Ansambl Cegler je tudi prišel, Ojstrica, bilo je čudovito. Andrej, veliko ste si nakopali na glavo, marsikaj ste počeli v teh letih, kar je težko in naporno za zdravega človeka. Jaz si ne predstavljam, koliko ljudi bi se podalo obhoditi Slovenijo 1000 kilometrov, organizirati dobrodelni koncert, organizirati turnir bowlinga, hoditi po šolah, predavati otrokom svoje izkušnje. Kako zmorete vse to? Jaz se še sanjam, kako. Pač energija me vleče, da delam take stvari. Vsaj mislim, da delam pozitivne stvari in da tudi drugim pozitivno energijo vlivam. Kako so vas pa ljudje sprejeli takrat, ko ste hodili okrog Slovenije? Kako so vas gledali? 2 invalida s poškodbami glave, oba 2 invalida 1. stopnje sta se podala hoditi okrog. So lepi spomini na to pot? A so bili pozitivni in negativni? Oboje, ne? Ja, oboje. Vseeno več pozitivni. So na Primorskem so naj podili parcele, da ne smem dan prespati. Na Dolenjskem gostilna Volko pri Novem mestu so naj pogostili s kosilom. Pa še ostale, dosti takih gostiln bifejev so naj pogostili, ker so videli, da se zares gre. Torej, ljudje smo zelo različni. Različna bitja. Ja, različni smo tudi v tem, ste mi prej pripovedovali, ko predavate na šolah učencem to svojo življenjsko zgodbo zato, da bi jim dali nekaj, da bi razmislili, da se njim kaj takega ne bi zgodilo. Vsi ne sprejemajo enako. Ne. Eni zelo sprejemajo tako, koliko je res realni svet, nekateri pa tako, ko sem jaz včasih zamišljal, da tega se me ne more zgoditi. Ja, verjamem, večina ljudi vsakodnevno poslušamo o nesrečah, vsakodnevno, ampak dokler se nam ne zgodi ali nekomu nam bližnjih, si mislimo, saj ne bo to za mene, ne? Kako ne veš, kaj je ta negativna počana svet nad nami deluje? Vi tudi prisegate na moč pozitivnega mišljenja, je tako? Zdaj ja. Ker prej tega, ne vem, ko sem prej razmišljal, zdaj sem na pozitivno moč. Da vem, kar si zaželiš, to ti lahko uspe, samo še resnično pozitivno razmišljati. Ja. Tega se pa ne spomnite, kako ste razmišljali pred nesrečo. Prebrala sem, da ste pice pekli prej, torej živeli čisto drugačno življenje. Ne vem, kako sem prej delal, to se spomnim, da sem spomnim to, kar sem jim povedal. Vam pripovedujejo, ne? Da sem pice pekel, drugače ostalo pa. Pa si zdaj ne želite? Ste probali pico peči? Sem že, sam ne gre. Šlo bi, sam, mož sem dobil še bolezen epilepsijo, na vročini pa ne smem. Smete biti. Ne, kriza, najbrž še napada kakšnega dobo za pečo. Bi raje delali kaj takega, kot je bilo v skladišču v Merkurju, ne? Absolutno. In Andrej, kaj svetujete mladim, predvsem mladim? Vi ste bili, tudi zdaj ste mladi, 22-letni fant, verjetno je bila kje kakšna zabava, ne bom spraševala o nesreči, ampak kaj svetujete danes mladim in malo starejšim, ko se podajajo na cesto? Mirno pa zbrani živce za volano. Predvsem pa
po prometnih predpisih vožnjo. Ker ne bilo, da imam željo, da ne bilo sploh te nesreče več, to je prvo, drugo, pa da ljudje tudi malo začnemo drugače razmišljati. Tudi z mano na načelu, kogar sem že doživel, da smo bolj zbrani na cesti. In da gledamo pozitivno na življenje. In da ne mislimo, da se nič ne da. Da se doseči. In moje pogled, ko bi rekel, prve ni več upam, jaz pravim, da bom in to mi se uspe. S trdo voljo, s trajnostjo, ne gre lahko, ampak če hoče človek, se da. Andrej Pegan, vi ste res lahko, tako kot sem dejala uvodoma, navdih slehernemu človeku. Marsikomu je težko v življenju iz takšnega ali drugačnega razloga, ampak pomembno je ne obupati. Vse so trenutki, ko obupam, ko sem razmišljal najhujše, ko bi rekel, najhujše stvari v življenju. To marsikaj še si lahko zamislil s tem, kaj sem zdaj razmišljal. Sem premagal in to s pomočjo mojega gospoda, če lahko povem, gospoda Braca. Gospod Braca me je zelo veliko pomagal. To je gospod prerok iz Hrvaške, iz Zagreba. On je, če ne bilo njega, jaz danes ne vem, ko bilo z mano. On mi je dal voljo vse, da sem premagal vse ovire. Torej, cilj moraš imeti, voljo moraš imeti in poiskati način. Vi ste poiskali tega gospoda, poiskali ste še marsikaj. Najpomembnejše je, da človek ne obsedi doma in se smili samemu sebi. To je najslabije. Andrej Pegan, jaz vam resnično želim, da premagate še veliko, veliko ovir v življenju, da vam uspe vse, kar si zastavite, da bi šla ta knjiga dobro v prodajo in tudi resnično vam želim, da bi se našel nekdo, ki bi po tej knjigi, po vašem življenju posnel film, tisto, kar si želite. Hvala lepa, da ste delček vašega življenja, vaših vzponov in padcev delili tudi z nami, našimi gledalkami in gledalci in morda sva kaj dobrega naredila v tem pogovoru, tudi midva, pomagala morda komu, ki je v težavah in pomagala, da kdo drugi ne bi bil v težavah, torej da bomo strpni na cesti. Andrej, hvala. Hvala tudi vam, ker sem povabil v studio. Drage gledalke, dragi gledalci, vam pa hvala za pozornost. In resnično, tako kot sem začela oddajo, jo tudi končam. Andrej Pegan, ki je bil danes moj gost, je resnično navdih slehernemu med nami. Vse je možno. Samo s trdo jekleno voljo in s trajnostjo. Pa lep večer še naprej.